izživljanjih pozdravljam. Prihajaš iz startupa Nova Holders, pa me zanima, kdo oziroma kaj je Nova Holders. Ok, živjo, hvala za povabilo. Nova Holders je moje podjetje, zdaj smo v bistvu v 6. letu poslovanja. Mi se ukvarjamo z proizvodno in prodajo tekstilnih izdelkov, specifično gre tle za moške modne dodatke. Naš najbolj odmeven oziroma najbolj znan produkt so držala za srajce za moške. Torej, to gre za produkt, ki si ga posameznik namesti okoli stegna, prepne na srajco in tle dejansko rešujemo problem, da srajca ne uhaja iz hlač. Jaz sem videl ogromno potencijala v tem produktu, zato ker se mi je zdel, da če je to mene mod, da je to modil, se pravi, na milijone moških po celotnem svetu, ker pač vemo, da razni pravniki, menedžeri itd. morajo biti formalno oblečeni. Tako da to je naš najbolj odmeven produkt, pa smo pa v bistvu usporedno razvijali še druge moške modne dodatke od tuksidosetov, se pravi, tukaj imamo za komplet metuljček, robček pa kumerbund, S kot kravat. Je pa tako, no, mi smo v bistvu leta 2016 in 2017 imeli dve uspešne Kickstarter kampanji, kjer smo dobili za slabih $160,000 prednaročil. Potem smo ta kapital, mislim, pa smo itak naredili vse te produkte, jih razposlali strankam in kar je ostalo dobička, smo pač porabili in investirali naprej v podjetje. Potem smo bili 2 leti recimo, ali pa ja, 2 leti samo fokusirani na e-commerce, torej smo imeli spletno trgovino in pa oglaševali Facebook, Instagram. Usporedno smo začeli graditi mrežo distributorjev, to pomeni, da v bistvu naši produkti so v butikih od Finske, New York, Rotterdam, praktično po celem svetu. Potem 2018 se je pa v bistvu zgodil naš največji prelom in sicer nas je pokontaktiral Amazon. Morate vedeti, da Amazon ima headquarters v Seattlu in znotraj tega headquartersa je en oddelek, ki išče nove brende. In mi smo se zaradi Kickstarterja pojavljali ful v medijih, oni so nas opazali, so nam napisali, da pač mislim, da nas spremljajo in da želijo, da bi pač mi poskusili na Amazonu in to je pa prevetril našo zgodbo čistno. V bistvu, preden smo začeli z Amazonom, smo mi mesečno prodali recimo 300 do 500 produktov, zdaj jih prodamo preko 2000 na mesec, tako da ta Amazon je imel v bistvu ogromen vpliv in tudi te ostali produkti, ki sem jih prej naštel, so bili praktično vsi vezani na Amazon. Mi smo tle naredili analizo, pogledali, kje bi lahko mi bili močni znotraj teh moških modnih dodatkov, razvili produkte, jih dar gor, poštimali marketing in zdaj dejansko haramo še v drugih, pa mislim v drugih mini kategorijah. Tako da, na kratko zgodba na Holders. Slišite dobro. Koliko časa pa je bilo od same ideje do produkta, pa potem seveda do prodaje? Je to dosti hiter ali? V bistvu ideja je meni prišla recimo tam 2014, sem začel malo razmišljati o tem. V bistvu je bil tle moj nek lasten problem, no jaz sem se takrat upisal na faks, bil sem prvoletnik faksa, začel sem srajce nositi, šle so mi na živce, če sem se stegnil, sklonil, kar koli sem naredil, so mi šle iz hlač. Zato sem pogledal, kaj trg že ponuja in v bistvu na podlagi tega sem razvil ta produkt, v bistvu tekom konca 2014, potem smo imeli veliko željo iti na Kickstarter že v letu 2015, ampak je nas Kickstarter takrat zavrnil in do danes je to še ostaja skrivnost, zakaj so nas zavrnili, bilo je v bistvu dosti neutemeljeno. In potem pač po enem letu 2016 so še enkrat pregledali kampanjo in takrat so se pa pol začele tiste prve resne prodaje, no. Tako da ja, v bistvu od ideje do produkta recimo pol leta, od se pravi potem razvitega produkta do prve prodaje pa recimo kakšno leto. Kako pa same raziskave? A je to ključ do uspeha? Si dosti raziskoval trg? A ste dejansko šli na trg pa tako testirali? Čisto iskreno, takrat sem bil jaz študent, 19 let star, brez znanja, brez izkušenj in to ni bilo nobenih raziskav. To je bilo sam, jaz sem malo pogledal, kaj že obstaja, sem opazil, da ni nič, jaz sem v bistvu praktično rešil tle svoj problem, opazil sem, da ni ničesar, kar bi bilo meni všeč in zato sem pač šel nekaj narediti in pol. Dejansko je takrat en velik slovenski časnik o nas napisal en članek in je kar povpraševanje začel leteti, pa tako od Slovencev,
Ker si enkrat, ko prodajaš v tujini, ugotoviš, da so Slovenci najtežja ciljna skupina, pač Američanu je ful lažje prodati kot Slovencu. In dejansko smo mi imeli povpraševanje iz Slovenca, iz slovenske strani. Takrat sem jaz videl, da potencial je v tem produktu in pa sem se odločil, da gremo malo bolj resno v to, zato se je Kickstarter pripravil in pa smo štartali. Mogoče sem to rekel si, da si bil 19 let star, ko si začel. Plus 6, sem prav ugotovila, kako si star? 26. Super, bravo. Yes. Kako se ti pa zdi, se pravi, bom rekla, mladci, a ne, dost mlad, okay. A je bilo to kot za mladega človeka težko je za samostojno pot se odločati? Meni osebno ne, no. Meni osebno je bilo to, jaz sem v bistvu v tem podjetništvu najdel neko strast, ker dejansko tukaj si nek sam svoj šef, si relativno fleksibilen, plus dejansko si ti tle izpostavljen trgu in pač nagrajen si to, kukor si sposoben. Tako da pač meni osebno, da bi bilo zdaj ful nekaj težko, jaz sem prej tle videl, kaj vse mogoče se bi dal dosež, če bi bil priden, pa pač če bi delal v pravi smeri. In ta odločitev, da grem v to, je bila zame relativno enostavna. Medtem, ko večina ljudi okoli mene so bili tako, pa kaj boš to na svoje, to pač pa neko službo si najdete, ampak ne, mislim, jaz sem stremel v tem, da bi lahko pač sam zase delal in je zdaj kar dober ratel. Kaj ti bilo pa najtežje mogoče na tem? Kaj pa je, mislim, da mi bilo zdaj, da bi rekel neko specifično stvar, da mi je bila težka, pa v bistvu je podjetništvo, vsak dan se pojavljajo neki novi problemi, bolj ko podjetje raste, drugačni so problemi, večji so problemi, ampak da bi zdaj enega tako večjega lahko izpostavil težko, mogoče to, da takrat dejansko, mislim, pred 19 sem jaz, se pravi, naredil ta produkt, v svoj sicer študentski budžet, ki je bil nizek, vložil v ta projekt ful svojega časa, ki ga itak nisem imel, ker sem bil igral sem prvo ligo v odbojki, pa zraven sem še faks imel in res nisem imel veliko časa. In kar sem ga imel, sem vložil v ta projekt. In ko nas je pol Kickstarter zavrnil, sem bil itak, ono je bilo kar tako neka malo težja izkušnja v smislu, vi sploh ne veste, koliko sem jaz časa prihrankov vložil v to in vi ste mene zdaj zavrnili, tle pač kaj vam ni jasen. Ampak ja, no, mislim se pravim, to je itak neka, zdaj, ko pogledam nazaj, ugotovim, da mogoče ni slabo, da se je to zgodil, ker sem v tistem letu potem dobil ogromno nekih izkušenj in znanja, ki sem jih pol lahko uporabil, da smo res dober launch naredili. Ti pa lahko so rekel, da je zavrnito kličen plus, da se tudi še bolj tako. Pa ja, včasih se mi zdi, da moraš iti korak nazaj, da greš lahko dva naprej, no, da v nekem danem trenutku se ti mogoče zdi, da se ti je zdaj svet podaril, ampak pol dolgoročno se pa izkaže, da je bilo ta stvar v bistvu kar dobra za tebe. Ponavad imajo ljudje občutek, da tako za štart nekega biznisa rabiš milijone. Pa to se praviš, da si imel neke male študentski prihran, ja, zima, koliko denar je za to potreben, ki ga sploh ljudi? Ja, narab. Mislim, to je zdaj ful odvisen, kakšen produkt oziroma storitev ponujaš. Mi smo bili v tekstilu je relativno poceni, tako da ja, mi nismo nobenih milijonov rabili, pač mi smo dejansko, jaz sem imel recivo slabega jurja prihrankov, no, pa smo iz tega pol zgradili celo firmo naprej. Ja, ampak je pa tako danes, no, dejstvo je, da danes denarja ni težko dobiti, zaradi tega, ker na eni strani je opcija crowdfunding, to, kar smo mi delali, torej Kickstarter, to pomeni, da ti najprej dobiš prednaročila, potem dobiš kapital, razpošleš prednaročila in kar ti ostane, imaš nek kapital, ki ga lahko porabiš za razvoj firme. Druga stvar so poslovni angeli in tretja stvar ima pa tlele še banke in glede na to, koliko so nizke obrestne mere, je to zdaj absolutno se splača iti na banko po denarne. Tako da denar danes dobiti ni težko, je pa riziko, no, to pa absolutno, da pa se ti odločiš, da boš poreskiral nek delež in pač boš šel po svojo pot, ne veš, a bo rat ali ne bo rat, ali lahko narediš vse raziskave, pa se mogoče na koncu izkaze, da ni. Ampak ja, pač brez, da mislim, podjetniški svet, če ne boš riskiral, ni pogoja, da ti bo rat ali. Pa ste tudi mogoče že kakšne investicije dobili, tujine? Ne, mi praktično se od začetka že financiramo sami z lastnim kapitalom, brez evra kredita, ni bilo pa. V bistvu, ja, zdaj le je bilo par mesecev nazaj smo dobili ponudbo za odkup celotnega podjetja, da si je en britanski sklad hotel kupiti, ampak ni prišlo do tega. Ni prišlo, kaj to bom rekla, tvoj otrok, ki ga ne želiš prodati?
Kakšni so plani s tem? Pa, mislim, da še to podjetje ima še kar velik potencial, da se ga razvije še na višjo stopno, kot je zdaj. In potem, ko enkrat dosežeš ta potencial, je pa mogoče pravi čas, da gre to naprej in da greš potem v nove projekte. Ampak trenutno je zelo uživam v tem življenjskem stilu, ki ga imam v vodenju tega podjetja, v razvijanju novih stvari. Tako da v bistvu se mi nikamor ne mudino, če si iskreno. Saj sem še mlad, imam še desetletja, da lahko prodam, če hočem. To me tudi zanima. Zdaj, kje ste danes s podjetjem, kako je zaposleni, predvidevam vse kot V bistvu celotna naša ekipa je danes sestavljena iz 17 ljudi. Največji del te ekipe je proizvodna, ker mi imamo pač proizvodno v Sloveniji, v Kranju nimamo tako, da bi uvažali produkte iz Kitajske. Potem imamo tisk v Škofji Loki, računovodstvo. Potem imamo pa še outsourca, imamo freelancerje, se pravi, imamo grafiko, imamo foto, imamo video. Tako da ja, praktično cela ekipa je danes kar zrasla, no, iz tega, da sem bil na začetku praktično jaz sam. In ja, zdaj se pač vodi vse to skupaj in ker tudi ustvarjamo toliko več prometa, rabimo več ljudi, da lahko pač smo povsod. Pa si zato, ko si daljši, imel tudi kakšne probleme, kar se tiče mogoče komunikacije pa z zaposlenimi, da ti je mogoče bilo to težko? Ne, ni mi bilo to nikoli težko, mislim. Jaz vedno, ko se pač mislim, ko dobiš nekega novega človeka ekipo, je treba postaviti pravila igre in pač, če se ne držimo teh pravil igre, pač so sam, mislim, je so opozorila in potem sankcija, ampak mislim, da na začetku vedno zelo dobro razdelamo, kako bomo šli in zaenkrat ni bilo še nobenega problema, smo korektni en do drugega, delamo za skupno dobro in to je to. Kaj je pa tisto, kar te navdihuje, da še vedno greš vsaj tudi ti v službo? Mislim, nasplošno pač ta podjetniški življenjski stil meni ful paše, no, in tle bi rekel, da imamo ene tri razloge. Prvi je, da fleksibilen delovni čas, pač to je men life. Mislim, uno, da če jaz hočem ob 10 zjutraj iti na kavo, da grem lahko, mi pač noben ne more reči, ne smeš iti, sicer res, da moram pol to eno uro, ki jo bom zgubil na te kavi noter prines, ne, popovdne ali pa zvečer, ampak ja, no, to ta fleksibilnost, da si jaz praktično svoje življenje lahko prilagajam mojim potrebam, to je men ful všeč. Druga stvar, ki mi je všeč, je, da ti nisi finančno omejen, kar pomeni, ker kot ti, ko enkrat delaš v korporaciji, ti praktično prodajaš svoj čas in si pač omejen, kakšen finančni priliv imaš lahko, medtem, ko si v podjetništvu, bolj, ko si sposoben, bolj, ko haslaš, praktično ni omejitev. In zdaj bolj v bistvu trg sam določ, koliko si ti zaslužiš in zdaj, če si ti dober, boš to pač rewarden za te stvari. Tretja stvar je pa pač, da mislim jaz, da iskreno ful ne maram avtoritete, tako da tle je dost dober, da pač jaz lahko odločitve sprejemam in pač se podjetje razvija v smeri, ki si jo želim, tako da to nekako te tri stvari so neke glavne, v kjerih, mislim, za kjere bi rekel, da je podjetnično odlično. Kako pa shendlaš sam sabo, kot šef, sem ti pa šef, kako se pa vidva razumeti? Jaz, pa ne, se, mislim, še vedno itak je prioriteta pač podjetja, ne, zdaj, če imam jaz neke osebne, pač privat stvari, to ne sme biti nikoli prioritetno pred biznisom, še vedno je podjetje daleč na prvem mestu, ne, tako da, mislim, drugače pa ja, drugače pa, ne, meni je fajn biti šef, no, mislim, sam jano, meni je predvsem to, jaz ful stremim k temu, da ti nisi nek izkoriščevalski, da nisi tako, da si dober šef, da ljudje radi pri tebi delajo, ful stremim temu, no, da dejansko si šef z ozorom, da oni na podlagi tega, kako ti delaš, sledijo tebno, ne, da si ti tam nek diktator, pa se der to, pa čez, meni osebno, meni ta stil vodenja ne paše, no, je bolj tako, da usmerjaš ljudi, pa jih hodeš, kako je treba delati. Zdaj, glede na to, da se pač kot start-upov, v tem našem ekosistemu start-upovskem je veliko, tako bi se rekel, in pač investitorjev, mentorjev, predavanja, tudi mogoče daš pol nazaj temu ekosistemu, kaj je, koliko si se danes tudi doležil, hvala pač na se to. Malenkost. Ja, mislim, mentoriram v zadnjem letu dveh, sem imel zdaj ene 5 start-upov, ki sem jih mentoriral glede Amazona, ker
mi smo zdaj v zadnjih dveh letih res podjetje, ki se je specializiralo na Amazon. In ja, in pač z veseljem preskočim tle na pomoč mladim ljudem, ki vidiš, da so strastni glede tega, kar delajo, in jih pač pomentoriraš in pomagaš te prve korake narediti, jih naučiš neke nove veščine, kar se Amazona tiče, in potem, ko pridejo rezultati, si še toliko bolj vesel, da si jim lahko pomagal. Tako da, ja, z veseljem. Zdaj, govoriš pač o Amazonu, ste bili tudi mogoče že na njihovem headquarterju tudi povabljeni, ali imate tudi osebne stike z Amazonom? Na headquarter nismo bili povabljeni, imamo pa osebne stike, praktično, tako kot sem prej omenil, oni so nas noter pripeljali, ker so nas spremljali, tako da na začetku smo mi imeli ogromno, v bistvu so nas oni učili, kako delati na Amazonu. In še danes smo v stiku s tem gospodom, ki je nas not pripeljal, sem jaz pokonektan in z enega imamo, ki nam je marketing pomagal, in če imam tudi danes jaz kakšno vprašanje, še vedno pride na pomoč. Tako ful, dejansko smo ful enega znanja od njih dobili dejansko iz headquartersa njihovega, tako da tle so nam šli ful na roko, no, ampak sej mi jim zdaj vračamo s tem, da veliko prodajamo in oni imajo svoj fee od tega, tako da je zmaga za oboje. No. Super, pa v bistvu Amazon ni tako bi rekla, grozen stric tepe, pa vzima denar, ampak so očitno partneri, ne? Ja, mislim, ne vem zdaj, kakšni so pogoji za njihove zaposlene v skladišču, sem si tudi jaz marsikaj sem v medijih zasledil, kar piše. Jaz tam noter še nisem bil, zato tle ne moram reči, kako dejansko ne, ampak kar se nas tiče, sodelovanje z njimi je vrhunsko. No. Res mi praktično... Mislim, oni so naš največji partner, so nam na voljo 24/7, v roku parih ur nam rešil vsak problem, če se pojavi. Tako da jaz nimam ene slabe besede, če zres res odlično, odlično je pa se delovati z njimi. Potem oni, bi rekel Amazon, da so veliko mlade vlaga ali ne pač produkti? Niti ni pomembno to, kdo je v zadju. Ja, jaz mislim, da ni važno, kdo je v zadju, bolj oni iščejo neke nove brende, ki jih želijo pripeljati. Oni tako hočejo, mislim, saj so vodilna spletna trgovina na svetu in oni hočejo imeti pač praktično vse prodajalce, ki veljajo v svetu gor. Ja, in zdaj po mojem ni tle važno, koliko si ti star, mlad star. Je pa res, da imajo neke programe, da full supportajo. To je sicer v Amerik, ne pri nas, ampak recimo, če je ženska lastnica podjetja, ima neke benefite, če je, se pravi, veterans, to so te vojni veterani, če so oni lastniki podjetja, imajo neke ugodnosti. Tako te ameriške stvari pa ful podpirajo in dejansko lahko pol ta podjetja dobijo neke ugodnosti. Kaj bo zdaj največji uspeh na te podjetniške poti? Pa ne vem, bilo je, mislim, to, mislim, neka kopica nekih manjših uspehov je. Drugače pa to, predvsem to je bilo meni, ko sem bil na neki točki, ko sem ugotovil, da sem postavil podjetje, ki, to je bilo sicer kar dolg nazaj, ampak da ne rabim iti dela drugam. Jaz sem bil, se pravim, še študent, ko sem zraven že podjetje vodil, ne. In da jaz ne rabim iti dela za študentsko delo, da je to v bistvu s tem, ko jaz prodajam neko svojo idejo, lahko od tega živim, to je bil meni tako preskok v glavi, ful dobro. Tako da to drugače v zadnjih letih pa, ne vem, skozi, kaj je podjetje bolj uspešno, skozi bolj apetiti rastajo, tako da, da bi zdaj en uspeh ful izpostavil, zelo težko rečem, no, ampak je bilo pa kupica uspehov in pa tudi kupica opacov, no, vse to je itak del se, poti podjetniške. Kaj pa nadaljni plani za naprej, kar se tiče podjetja, pa tudi mogoče lahko mislim, da omeniš to, da imate za ženske produkte? Imamo tudi za ženske produkt, res je ženski holder, plus letos smo lansirali take držalce za torbice, v bistvu, da ženska da na mizo in da torbice ne rabi natladati lepo na ta držalca, da smo ga lansirali par mesecev nazaj in se ful dobro prodaja, tako res, res dober produkt, isto Made in Slovenija, tako da to je ful fajn. Drugač pa ja, ena absolutno je nujno, da se to podjetje naprej razvija, v tem v bistvu specializacija na Amazonu. Pol usporedno so pa tako tudi druge panoge, ki mene zanimajo, predvsem recimo nepremičnine, tja noter bomo verjetno v roku parih let kakšno investicijo naredili in še to v bistvu bo pol kar nek holding to začel dolgoročno razvijati, mislim nastaja, to je nek res dolgoročni plan, no, neko kupico podjetij, ki so med sabo povezani. Tako da na kratko to. Odbojko še igraš? Bojke ne igram več, ni bilo časa, takrat se je bilo treba pol odločati šport ali biznis in
me je biznis ful bolj potegnil. Rekreativno se ful ukvarjam s športom, ampak ne z odbojko, z drugimi športi. Ampak ja, no, pač moraš se v življenju neke odločitve sprejeti. In jaz mislim, da zame je bila ta prava, no, da sem se za to odločil. Kaj pa to, sprav mlad, pa valjda veliko frendov zagotovo okrog sebe, ali tudi si s kakšnimi prijatelji šel v biznis, ali si striktno biznis ločil od prijateljstva? Ločil od prijateljstva, ker kar na začetku sem imel eno malo slabo izkušnjo, sicer ne s prijatelji, ampak pač nekimi znanci. In je bila ta vnota, se pa mi se poznamo, pa lovi to pa ono pa tretu. In sem zelo hitro ugotovil, da je fajn, mislim, vsaj v mojem primeru, ločiti pač privat odnose, pa odnos poslovne odnose. Tako da ne, jaz mislim, z veseljem pomagam, če prijavijo prijatelje, imam to idejo, bi ti meni malo povedal gor dol, z največjim veseljem ti vse povem, samo da bi pa jaz zdaj šel z nekomu ali pa da bi ga zaposlil pri sebi prijatelja ali pa družino, pa ni pogojev. Kar pa za na koncu, mogoče na svet mladim, se pravi, povedal si že benefite, zakaj v bistvu super biti biznismen, pa sam svoj, da rečem temu tako, sploh šef. Kaj bi dal kot popotnica mladim, da jih opogumiš, da grejo na svojo pot lastno? Takole bi rekel. Rekel bi, da zdaj prihajate v obdobje, kjer lahko ful veliko riskirate. Vi, mislim, zdaj recimo od 20 do 30, pa tudi včasih do 40 leta se ti lahko igraš. V bistvu z vsemi svojimi prihranki, zdaj, če jih boš zgubil za to, ker ti je ena ideja probatla, ne bo konca tam. V drugem delu življenja po 40 mu je pa tako, imaš pa verjetno ti družino, imaš otroke, imaš kredit in takrat se pa malo težje igrati, ker imaš dejansko doma usta, ki jih je treba nahraniti. Tako da jaz bi mogoče svetoval, da zdaj teh 10 let, ki jih imate zdaj pred sabo, proba čim več stvari, odpreti biznise, tudi če vam propadejo, ker dejansko zdaj se ful lahko igrate, pa ne bo nič tragičnega, če boste zgubili tudi kakšnega jurja. Tako da to, ker pol je res malo težje vse skupaj s takimi stvarmi se igrati. Drugače pa čisto po domač povedan, sam, ko vidite potencial v neki ideji, jajca na mizo, pa akcija, pa se gre. Super, hvala.